Bro, z neke karibskimi ritmi v oddaji Radioaktivno, mate lepo zdrav. Lepo zdrav, dobro dan. Je še kaj vetra? Jaz mislim, da je še ostalo nekaj za stare čase. Čeprav ga je v soboto bilo kar nekaj. Ja, to imaš prav. V soboto na samem festivalu je bilo pa kar nekaj vetra, to imaš pa res prav, ja. Kot pa je slišal... Bilo toliko, da je bilo dovolj za live prireditev na TV-u. Tudi kdaj pa da se treba vzeti odmor. Tako je. Pa biti malo moker tudi med publiko. A ste bili dol vi? Ja, sem bil tam, ja. Aha, zveniš kot, da si bil ti med mokrimi. Ne tako kot tista ta leva stran auditorija. Ja, tam se ga najbolj dobil, ja. Bro, kot je slišati, imaš kar nekaj vetra v glasbenih jadrih. Ja, za bro, material v bistvu že obstaja kar nekaj časa za tretji album, ampak sem ga dal malo na počivanje, ker smo dosti blizu zaposleni z materialom za akustične. Ampak zdaj pa se me zdi nekako ta priložnost ponudila, da ta v bistvu zelo star komad uporabim za te festivalske namene. Po kolikih letih je sedaj to sveža avtorska solo? Od bro, mislim, da nazadnja je bila Niva, kar pomeni 2016. A ja, se ni tako hudo, ne. Albumov ne dajem, ravno bro, ven po tekočem traku, ker se pa res naporno. Dokler je še vetra, kaj si pel na odrih v takih karibsko regi ritmih? Tako, to je nek tak napol. Dancehall komad, ki se mi zdi, da gre super skupaj z samo lahkotnostjo tega teksta, ki pa smo ga naredila že v bistvu leta 2011-2012 skupaj s Trkajem. Prihaja tudi spot za skladbo? Tako je, prihaja spot, ki ga bomo snemali še julija, tako da še poleti pride, ne, to gotovo. Kako potem sedaj krmariš med akustičnimi in solom? Bo tudi še kakšna druga solo skladba v prihodnjem? Bro, vsekakor pripravljam album, tudi imam že posneti dosti stvari, med njimi je tudi sodelovanje z gospodom, ki pride letos tudi na slovenski Over Jam festival in to je Kali P. To sem posnel že nekaj časa nazaj na Jamajki. Tako da vse lahko pričakujemo. Mislim, da tudi še kaj drugega v smislu pesem za kakšnega drugega izvajalca. Še mogoče kaj rockerskega? Ha, to bi ti, da ga žagamo malo. Se. Vprašam. Čist možno, so neki taki nastavki, ampak ker trenutno nimam ansambla tipa Fenomena, trenutno teh komadov nimam kam uvrstiti. So pa na zalogi, tako da ne boj se, nekje bojo že prišli prav. Bova pa sedaj spustila neke vetra v jadra, oddaja Radioaktivno, zato bro, beseda je tvoja, da pihneš v eter. Poslušajte bro in dokler je še vetra kaj. Lep pozdrav, moje ime je Mate Brodar. Bro, vi pa poslušate oddajo Radioaktivno. Čez obzorje naj bo, goden veter naj bo, mirno morje naj bo, sem dobro naj bo, sem lepo, tu ni prostora za skrbi, no, z vso domišljijo, pamet svetijo, školke in raci se nam smejijo, tu se čas ustavi in zavrti nazaj, sonce boža ta večni raj. Ali bi nad nami, povejte nam smer, kje je laguna, odprite nam dver, pesek pod nogami, pridi se igrat, manj kot ti imaš vse, da bolj si bogat. Vigni jadra in spusti sidro, vse na izi in nikoli na hitro. Vigni jadra in spusti sidro. Naša barka gre naprej. Hey, hey. Sonce, veter, vse okej. Okay. Vse okej. Okay. Tu je motja mej. Dokler je še vetra kaj, dokler je še vetra kaj. Dokler je še vetra kaj, dokler je še vetra kaj. Dokler je še vetra kaj, dokler je še vetra kaj. In ko priplujemo, cela zbere se marina. Čuti nekaj v zraku, klima res je fina. Mlade dame na svabijo igrat, zapojte z nami, da ujamemo pomlad. Južni veter nosi lepo vreme, pusti na obali, pusti prav vsako breme. Z
zvezde nad nami, povejte nam smer. Zaupaj mi luna, otri nam večer. Se dvigajo skale, mesečina je konca. Skončil sanje, da boš večno mlad. Dvigni jadra in spusti sidro. Vse na izi in nikoli na hitro. Dvigni jadra in spusti sidro. Naša barka gre naprej. Sonce, veter, vse okej. Plujemo tja preko mej. Dokler je še vetra kej. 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 Naša barka gre naprej. Vse ok. Plujemo tja preko mej. Preko mej. Dokler je še vetra kej. Dokler je še vetra kej. Naša barka gre naprej. Sonce, vetr, vse ok. Plujemo tja preko mej. Dokler je še vetra kej, dokler je še vetra kej.